tokrat v občinskem informatorju. Na Univerzi Alma Mater Europea letos dodatno izobraževanje. V dvorani Tabor odprli prenovljeno kegljišče. Vera Planinc in Zvonko Furman sta dobitnika plakete občine Majšperk. Etno koncert prleškega dueta na Sestržah. Pohod Društva vinogradnikov in sadjarjev Majšperk. V Domu krajanov Ptujska gora srečanje težjih invalidov Društva invalidov Majšperk in Kidričevo. Medgeneracijski center Danica Duplek obeležil 8. leto delovanja. Lepo pozdravljeni. Na Univerzi Alma Mater bo mogoče izobraževanje z področja komunikacijskih veščin za razreševanje konfliktov. Alma Mater Europea s tem programom ne bo le izobraževala, ampak tudi povečala kulturno-komunikacijske varnosti, kar lahko pomaga spremeniti slabosti in grožnje v prednosti in priložnosti. No, podrobnosti pa v prispevku. Družba se sooča s frustracijami, ki jih ljudje pogosto izražajo z agresijo, zlasti do delavcev v izobraževanju, zdravstvu in javnih službah, na kar se družba odziva na različne načine, bodi si z represivnimi ukrepi, kot je policija, ali z drugimi oblikami tehnične in psihosocialne narave. Dnevno v medijih slišimo, da so zdravstveni delavci pod atako, da so učitelji pod pritiski. In odziv v družbi je možen različen, ali z represivnimi metodami, da bomo vsakemu doktoru in vsaki medicinski sestri in učitelju dali varnostnika, ali pa vendarle najdemo druge oblike, predvsem na področju komunikacij. In Alma Mater se aktivno odzivajo na izzive sodobne družbe. Alma Mater išče druge oblike komuniciranja, mi rečemo komunikacijske veščine za razrešitev konfliktov. In to bomo tudi uvedli kot poseben predmet oziroma kot, reče se, poseben mikrokredit. Mikrokredit se temu danes reče kot dopolnilno izobraževanje na Alma Mater. Zdaj je tako omogočeno izobraževanje za obvladovanje konfliktov z učinkovitimi komunikacijskimi veščinami. Danes smo priča tako imenovani verbalni nasilni komunikaciji skoraj na dnevni bazi, ki jo pač gledamo tako v javnih institucijah kot v zasebnih institucijah, ali če hočete tudi v privatnem življenju. Torej, kje je rešitev? Rešitev je v tako imenovanih tehniki, ki je bila vzpostavljena že v poznih 90-ih letih. Rešitev je ciljno usposabljanje za preprečevanje agresivne komunikacije v tujini imenovano verbalni judo, ki jo je razvil policist dr. George Thompson, ko je načela juda prilagodil komunikaciji za obvladovanje konfliktov brez uporabe sile. Ja, morda se sliši čudno na prvi pogled, ampak kaj je cilj te tehnike? Cilj te tehnike je premagati nasprotnika brez fizične konfrontacije, torej verbalno. Ali kot bi rekli v judo, da mu daš tako imenovani verbalni ipon. Aleksander Krebl je sicer na povabilo organov pregona in univerz predaval v več ključnih metodah za preprečevanje nesorazmerne sile in obvladovanje agresivnih oseb v večjih državah, vključno Srbijo, Romunijo, Gruzijo, Turčijo, Libanonom in Pakistanom. V mariborski športni dvorani Tambor so pred dnevi odprli preurejeno kegljišče. Investicijo v višini dobrih 195 000 evrov je v celoti financirala mestna občina Maribor. Maribor pa je z njo pridobil sodobno 6-stezno kegljišče, ki bo omogočalo kakovostno izvedbo nacionalnih in tudi mednarodnih tekmovanj. S kegliščem upravlja Šport Maribor, ki deluje znotraj javnega mariborskega holdinga in po mnenju občine velja za eno najsodobnejših v tem delu Evrope. Saj vsa oprema elektronsko vodena, kar zagotavlja vrhunsko izkušnjo, tako za tekmovalce kot gledalce. Zelo sem ponosen, da dvorana Tabor danes gosti ta otvoritev na koncu koncev po 40 letih, odkar je zgrajena, in kegliščo, ki je tukaj bil pomemben del te infrastrukture, smo danes dobili to novo kegljišče, sodobno, 6-stezno,
ki ima standarde visoke kakovosti in tudi tehnološke zmožnosti, tako da veselim se uporabe, ki bo seveda namenjena klubom, društvom in pa po drugi strani tudi vsem rekreativcem in s tem seveda bogatimo našo ponudbo, ki jo imamo v športu Maribor, ki upravlja za športno infrastrukturo mesta. Novo kegljišče so predali namenu z mednarodno tekmo. A še predtem pa so kegle poskušali podreti Arsenovič, Šmigoc in Mojškerc. Roki so bili tako naporni, tako da hvala vsem, ki so to delali, izvajali, tudi športu delo vsem tukaj zaposlenim in izvajalcem. Sredstvo je bilo zagotovljenih več, kot je bilo na koncu treba plačati, kar me zelo, zelo veseli. Mislim, da je bila razlika od ocenjene vrednosti do pogodbene, ki je 195 bruto, več kot 50 tisoč ali celo 80, tako da bomo z veseljem tisti preostanek virtualnega denarja vložili morda celo v kako cesto. Kegljišče je najsodobnejše in lahko gosti pomembne tekme. Trenutno je tekma, napovedana tekma, ki jo Kegljaška zveza organizira v mesecu oktobru. Gre za tekmo evropskega pokala, ki bo pritegnila seveda številne ekipe tudi iz Evrope, tako da to je prvi večji dogodek tukaj. Kegljišče je tudi pregledala komisija za registracijo keglišč pri Kegljaški zvezi Slovenije in mu zdala najvišji certifikat, kakor tudi zahtevek za izdajo mednarodnega certifikata. Sem obiskal že nekaj tudi drugih županov in se povsod veča posluh za ta naš čudovit šport, ki, kot sem že rekel v uvodnem nagovoru, te lahko spremlja od rane mladosti do spozne starosti. V naši zvezi imamo preko 3000 registriranih športnikov, od tega je kategoriziranih nekaj manj kot 1000. Upam, da bo ta nova pridobitev v Mariboru tudi povečala popularnost tega športa v tej regiji in da bomo še na mladih delali naprej. Na mariborski občini so se sicer prijavili na razpis Ministrstva za gospodarstvo, turizem in šport za sofinanciranje izgradnje športne infrastrukture v letu 2024 in sicer dva projekta. Zunanje igrišče OŠO Leona Štuklja Maribor in nogometni stadion Pobrežje. Medtem, ko so pozitivno odločbo za prvi projekt že prejeli, tako lahko računajo na državnih 100 tisoč evrov, pa vsota sofinanciranja projekta na nogometnem stadionu Pobrežje še ni znana. V Majšperku pa je potekala osrednja svečanost ob 28. občinskem prazniku. Tudi tokrat so podelili priznanja in plakete občine Majšperk. Za zasluge na področju kulture je plaketa pripadla Veri Planinc. Sodeluje več društvih in je avtorica številnih dramskih besedil ter kulturnih dogodkov. Med drugim je bila pobudnica različnih projektov, vključno z bralnimi uricami za otroke in pripravo kulturnih zbornikov. Vsa ta leta nazaj delala zato, ker me je to veselilo. In nikoli ne zato, da bi pričakovala kakršnokoli nagrado. Vesela sem bila, da so bili ljudje z menoj zadovoljni in s tistim, kar sem jaz prispevala. Pak jaz pravim, dokler me bo nekje še vedno nekaj požgečkalo, ko se dogaja nekaj v občini, do ta čas bom najbrž še kaj delala in sodelovala. Zvonko Furman pa je prejel plaketo za prispevek razvoju ribištva v občini. Že desetletja aktivno sodeluje v ribiški družini Majšperk, kjer je zgradil ribogojnico in ribnik ter pomagal pri razvoju dejavnosti na regionalni ravni. Bom rekel, da je prijeten občutek, če poleg strokovnega nivoja priznanje dobiš tudi lokalne skupnosti, če v naših prizadevanjih, ki se seveda skozi desetletja dogajajo na tem in sosednih, na terenu sosednih občin, da ta širša skupnost spozna kot družbeno koristno delo in nam za to pač izreče priznanje na tem nivoju, to je posebno zadovoljstvo. Poudaril je, da so že pred leti ugotovili, da se prizadetostvo dan stopnjuje. In da moramo začeti skrbeti za lastno prirejo rib in smo seveda z nakupom zemljišč in izgradnjo ribogojnice dosegli tisto, kar nam danes omogoča poriblavanje naših vod. Če smo pred leti v naših statistikah vodili, koliko izlovimo, je danes poudarek na tem, koliko vložimo. Zaveda se, da morajo za izvajanje dejavnosti vlagati v ribolovne vode. Podelili so tudi občinska priznanja. Začel sem že čisto takrat šamlat v krajevne skupnosti Majšperk, še bila pravna oseba in skozi sem bil vključen v nekaj razvoj kraja. Ja. Ustvaril sem, zdaj, mislim, kolege smo tudi ustanovili neko društvo vinogradniko, tam sem sodeloval aktivno in tudi v vseh drugih društvah, tudi na območju Ptuja.
Priznanje je prejel tudi August Črpinko in Jožica Jeza. Podelili so tudi 3 županova priznanja. To je prejel Jakob Kitak, Ana Karneža in Drago Klein. Podelili pa so tudi nagrade za zlate in diamantne maturante. Med nagrajenci so bili tudi Erneja Pšeničnik, Barbara Kropec, Jure Ferlež, Urban Hajšek in diamantna maturantka Klara Križanec. Župan je ob tej priložnosti v nagovoru izpostavil, na kaj je v letošnjem letu najbolj ponosen. Na odprtje kreativnega centra na Bregu in s tem tudi galerije, ki je postal nek nov osrednji prostor v tistem delu naše občine in kamor smo postavili že 4. razstavo za povrstjo. Skratka, kdor še ni videl tega, lepo vabljen. Nadalje smo veliko delali na področju infrastrukture, tako cestne, tako infrastrukture v novem naselju, tukaj v Majšperku, jasno pločnik v Stopercah in skozi Grdino z javno razsvetljavo, ki je projekt slabe 2 milijona evrov, je tudi eden izmed vrhuncev, ki jih peljemo skupaj z direkcijo. Kot pozitivno pa je izpostavil tudi rast priseljevanja v njihovo občino. A projektov, ki so zaznamovali ali pa še bodo občino, je veliko več. Še ostajamo v občini Majšperk, kjer so priredili tudi etno koncert skupine Bosi 2 iz Svetega Jurija ob Ščavnici v domu krajano Sestrže. Poglejmo. Odvila se je mednarodna kiparsko-slikarska kolonija za avtodomarje na Sestržah. Vikend pa se je zaključil s čudovitim etno koncertom. Že veliko krat nastopala v okviru teh likovnih dogodkov, pa ne samo tu, tudi v tej vojaške koloniji generala Maestra, potem na otvoritvi moje galerije, tak da jaz sem na njih zelo ponosen, ker pojeta in igrata z občutkom, kaj pa še to, da v bistvu vse pesme in aranžmade sama napišite. Poudaril je, da gre za prave unikate, ki jih je potrebno ceniti. Zasledili smo veliko inštrumentov, ki morda niso tako poznani. Probaš zapolniti, ker smo v bistvu duo in je treba pač malo več zaradi harmonije pa tega delati, pač da igraš pač ustno harmoniko, pa še potem malo za ritem, tamborinček, pa kitara, tako da je malo več dela za. Če večji sestav, potem se to razdeli na več ljudi, tako smo pa sama, pa moramo malo dočarati, malo bolj bogat zvok pač sama. Ne. Igrata večinoma avtorske pesmi. Na željo še z doma tudi kaj drugo zaigrati, ampak promoviramo našo glasbo, ki jo pišem jaz, tekste pa malo skup pišemo, tako da v prleščini v narečju, ne. Ravno zaradi tega, ker moramo malo se zavedati, da smo že narod slovenski, zelo majhen pa ogroženi z vsemi temi jeziki, toliko je teh nekih slengov tujih prišlo v besed v naš prostor, da se ne menimo niti v prleščini, ki izginja dobesedno, zato ker otroci se v šoli knjižne slovenščine učijo, pa potem srednji in na fakulteti. Zato si želijo ohranjati prleščino, saj se boji, da izumira. Irina sama ustvarila tudi oblačila. Iz starih lanenih rjuh, ki so jih včasih delali doma, od lanu do vsega, do konca. In to so me, to je ženske starejše, ki me poznajo. Pa. Za uporabo večni, pa škoda in je stran, več to pa meni prinesajo. Pa te. Potem ste vi ustvarjalka. Ja, zdaj slučajno, nimamo iz ena rjuha drugače, pa iz ena rjuha pride ven, eno krilo pa hlače. Dogodek, ki je združil umetnost, glasbo in tradicijo, je navdušil številne obiskovalce. Društvo vinogradnikov in sadjarjev Majšperk pa je priredilo pohod po domači občini. Pridružili smo se jim tudi mi in jih ujeli v eni izmed vinskih kleti. Udeleženci so se zbrali pri pekarni na Bregu. In pot smo nadaljevali v Stoperce, ker kmečke žene so pripravile zajtrk za občane. Smo se oglasili prvo tam, pojedli zajtrk in pot nadaljevali do kmetije Stojnšek, kjer smo sedaj. Ker nam je gospodar pripravil njegove mesne izdelke, ker se ukvarja z predelavo mesa. Nato so šli na drugo točko k pridelavi kisa Adam. Obiskali so tudi vinsko klet Stunšek. Druženje in spoznavanje naših članov oziroma naših občanov, s čim se ukvarjajo, kaj dela in to je namen, da jim tudi našim članom in vinogradnikom pokažemo, kaj delajo ti naši člani ali pa naši občane.
Zbralo se okoli 40 članov, ki so se več kot zabavali. Zelo lepo vreme imamo danes, tako da je tudi druženje čudovito. Zbralo se nas je kar veliko in tudi z mož je z mano danes. Pa smo člana tega društva, že vrsto let imamo en majhen vinograd, ki ga obdelujeva, pa smo že vrsto let člana tukaj in se deležujeva vseh teh dogodkov, ki jih prireja društvo. Zanimalo nas je, s čim so postregli pohodnike. Postregli smo jih danes z našo klobaso za kuhanje. Ta res mastina, ki se lahko z njo pohvalimo, najbolj od vseh, je že 2 leti prejela zlato priznanje na dobroto slovenskih kmetij. Se pravi, že od samega začetka, kaj dajemo na ocenjevanje. Zraven še tudi hrenovka. To so pravi 2 mastini, ko sta tako rekoč najbolj prodane oziroma tih najbolj rejši ljudje kupujejo. In še pa bolj kruh ter domačo vino, tako da smo strnili eno dobro kosilo. Nekateri so člani zgolj zato, ker vino obožujejo, spet drugi zato, ker vino tudi pridelujejo. Sicer bolj ljubiteljsko, ampak s tem namenom, da tudi se malo izobražuješ v društvu in te stvari, tako da dobiš in pridobiš na kvalitete. Ne? Kar je bistvo tega, da danes pijemo dobro vino, v teh naših krajih nekoč ni bilo tako. Ne? Danes pa, hvala Bogu, več ni slabega vina. Letos vsi hitijo s trgatvijo, saj je vročina naredila svoje. Zadovoljni smo z letom, kar se kvalitete sladkorja tiče, ja, drugim količina pa je dosti manjša. Ne? Takšne dogodke z veseljem podpirajo in se veselijo skupaj. Počiva pa tudi nič kaj društvo invalidov Majšperk Kidričevo, ki je povabilo teže invalide na prisrčno srečanje v Dom krajanov Ptujska Gora. Tako lepo so se imeli, da so nekateri na koncu tudi zaplesali. Poglejte. Na srečanje težjih invalidov prihajajo tisti, ki se sicer težko udeležijo drugih dogodkov. To se vsaj podružijo v naši občini, kjer je dostop lažji, kjer je bližje in to še zmorejo. In zato so jim v Domu krajanov Ptujska Gora pripravili prisrčno srečanje, na katerem so jim člani in članice folklorne skupine Stoperc tudi zapeli in zaplesali. Obiskovalci pa so se tudi naklepetali. Majčkeno se podružijo, malo si izmenjajo kake novice, poklepetajo, vsekakor se mogoče tudi kdaj kdo komu kaj potoži ali kakorkoli. V bistvu pa je v naši občini, bom rekla, kar dobro poskrbljeno za invalidne osebe. Tudi na občini imamo dostop z dvigalom in nasploh so stvari kar dobro rešene. Če ravno pa je še vedno kaj, kar bi se dalo še izboljšati in na to tudi opozarjamo. Podžupan je potrdil, da pri načrtovanju novih javnih zgradb upoštevajo boljšo dostopnost za invalide. Večina v primerih, ko mi nekatere zadeve urejamo po novem ali pa urejamo tisto, ki je že bilo prej, probamo vse narediti tako, da je v meru vseh nas. Ker tudi mi, ki smo trenutno, bom rekel, ali pa bomo lahko skozi zdravi, ampak moramo tudi razmišljati, da so osebe, ki obstajajo, ki slabo vidijo, slabo slišijo, slabo hodijo in za vse te osebe je treba imeti tudi posluh. Mi smo ena iz občin, ki smo prijazni do invalidov in tako, kot sem uvodoma povedal, hočemo, znamo, zmoremo, da naredimo, da bo njim še lepše. Ne? Sicer pa v samem društvu večkrat poskrbijo za takšna druženja. Imamo več takih dogodkov na leto, to ni samo en dogodek, tudi piknik je bil letošnjem letu tako, zbirali smo prijave in potem so se z avtobusom pripeljali, smo organizirali tudi avtobusni prevoz, večkrat na leto je tudi rehabilitacija, kjer tudi, bom rekla, še starejši se še nam pridružijo, ker so to jesenski spomladanski meseci, takrat, ko ni preveč vroče in se vse da. Jaz pravim, če je volja, ni zadeve, da je ne bi mogli premostiti. Ob koncu uradnega programa so nekateri obiskovalci veselo zaplesali, prav vsi pa so se imeli lepo. Prisluhnimo zdaj še tistim, ki jim je bilo srečanje namenjeno. Več kot všeč. Imamo se tako rade, kot da bi bili ene. Ko družino. Ja, zelo smo zadovoljni, res. Mi smo že ne vem koliko let, tako niti ne vem koliko let. Odkar sem stare grota, zdaj sem pa mlajši malo že. Gre potem čas na okoli, ne? Sploh pa pri taki družbi. Ne? Ja, to je družba, to je tudi važno. Pa smo, vse smo veliko ene.
se razumemo, kar vrede. Zelo vrede, nimamo nobenih pripomb. Takole pridete, ne, po stopnicah ali pa po, ali pa po tam. Zdaj še, hvala Bogu, zdaj še. Zdaj še res za enkrat. Zdaj pa me že bolijo fest noga, tako da bodoče ne vem, kaj bo, da za enkrat, če pa je v redu. Ja, seveda mi je to pomembno, ker je kakorkoli je le to druženje en del veselja tudi za nas invalida. In Bog daj, da bi še vse prvi stoletja tako kup shajali. Ja, pomembno, malo družanja, malo da razbremaniš vse bolezni, pa vse tako. Da se malo odmisli skrbi. Tako, tako, od vsakdanjega bolečin pa, kaj čemu. Kaj pa vi, gospa, kak je pa vam recimo takole, da se podružite, da vidite nekaj nastopov, da vidite ali pa spoznate mogoče koga na nove? Jaz sem zdaj prvič, pa mi je tudi, ko bi spoznala, pa da se malo razveselimo. Da se poveselijo, zaplešejo ali pa vsaj posedijo drug z drugim, ter vidijo, da niso sami, ter da lahko dobijo podporo tudi pri društvu. Za na konec pa v Duple, kjer je medgeneracijski center Duple Gdanica praznoval že 8. leto. Njihov prostor pa gre za prostor druženja, sodelovanja in uresničevanja številnih idej. Med drugim naj bi zgradili tam tudi dom starostnikov. Poglejmo. Ob 8. obletnici delovanja so pripravili bogat kulturni program. Udeleženci so uživali v številnih skečih in drugih umetniških točkah, ki so popestrile dogajanje ter poudarile pomen povezovanja različnih generacij. Vedno več imamo aktivnosti, trudimo se, da bi aktivnosti zajele čim večjo, čim širšo populacijo, da bi ljudem bile zanimive in tako nas je vedno več. Lansko leto nas je prišlo čez 5000 v celem letu in meni se to zdi res taki mejnik in vsakokrat, ko malo stopimo preko te številke, smo veseli, najbolj smo pa veseli veselih nasmejanih obrazov, ko odidejo in zadovoljnih ljudi. Največ je starejših oseb v pokoju. V popodanskih urah se jim pridružijo tudi ostali. Otroci prihajajo enkrat tedensko in skupaj igrajo šah. Čutim pripadna, tudi zato, ker sem toliko mlajša, pa da postanemo del njih, ker potem bo drugi mlajši postali del nas. Res zelo dobra ideja se mi zdi in krasno, da se dogajajo take stvari. Jaz osebno sem se komaj zadnji čas priključila temu in vidim, da se dogaja ogromno stvari, tako da res lahko najde vsak nekaj za sebe. Pa ne nazadnje tudi prepletanje, ne, teh različnih. Absolutno, to je zelo pomembno, da se tudi starejši lahko marsikaj dajo, povejo otrokom in tudi otroci lahko marsikaj dajo starejšim. In kakšni so načrti centra za naprej? Pravzaprav rastemo, da v bistvu razširjamo aktivnosti, da jih je vedno več, da vsak najde zase nekaj pravzaprav pomembnega, za kar se mu zdi vredno prit in pa da ljudje prepoznajo v tem en dar, ki jim ga ponuja pravzaprav brezplačno občina in to možnost, da to koristijo. Da se na praznovanju obletnice zbralo toliko občanov, je pozitivno presenetilo tudi direktorja doma Danice Vogrinec Maribor. Kaže seveda na to, da ljudje vendarle ne, imajo to energijo in so pripravljeni v teh skupnostnih oblikah skrbi tudi za starejšo populacijo sodelovati in zagotovo je to edina, pravzaprav res edina možnost, da bo dolgotrajna oskrba skupaj z vsemi javnimi, javno veljavnimi storitvami, ki grejo seveda ne v laičen del, sploh lahko preživela. Spregovoril je tudi o predvideni gradnji doma starostnikov, ki jo podpira tudi župan občine Duplek Mitja Horvat. Vendar le stvari odvijajo v pravo smer, da se ne pomikamo nazaj, ampak naprej. Po mojih informacijah je bil potrjen investicijski program tako na vladi, prenos stavbne pravice je bil že izvršen, tako da na nek način je zdaj že žogica resnično čisto na ministrstvo in upam, da v naslednjem letu bomo govorili o začetku gradnje in seveda v letu 2026 tudi o začetku delovanja tega našega doma.
Z bogatim kulturnim programom ob obletnici pa so tako še enkrat pokazali, kako pomembno je ohranjati vezi med različnimi generacijami. To je za danes v oddaji Občinski informator vse. Spremljajte aktualno dogajanje tudi na naših spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep preostanek tega dneva in nasvidenje.